Fantasy. Radio Fantasy. Ja, z nama je čist frišn direktor Celjskega mladinskega centra Tadej Perčič. Pozdravljen, dobro jutro. Lepo pozdravljeni. In čestitke na funkciji. Ja, hvala. Bej, da si najvišji direktor, mislim, ko bi si začel, pa si že najvišji. Ja, to je skoraj zanimiva zgodba, no. Nekako sem res prerasel vse ostale, še preden sem dejansko nastopil funkcijo, tako da jaz 199 cm kar šišam vse ostale. En ti manjka. Ja, mislim, ampak tist 1 centimeter. Ja, to je pa travma že. Da mi samo ve, koliko imaš pa številko noge? Ja, tist mi pa tudi ena manjka, ne? 49. Do 50, ja. Sam 49. Ja. Bravo. Samo 49, ja. Tako da bi verjetno lažje dobil kak čevelj, če bi bil 50, ne? Ampak nimamo zdaj kaj. Tista ena številka zje vse. Torej, zdaj bom rekel, ni več ona, zdaj je on. Tukaj imamo novega direktorja NCC-ja. Roka tako. Ja, res je. Pred mano funkcijo upravljala Sonja Majcen, mislim, zelo uspešno, tako da so kar veliki čevlji za stopiti. Sreča, da imam veliko nogo. Ampak mislim, da je res svetla prihodnost, no, za mladinski center za naslednja vse 4 leta. Glede na to, da je res ekipa, ki je trenutno tam, zelo močna, zelo sposobna, tudi konec koncev jaz upam, da bom lahko nekaj prinesel v to ekipo, tako da se res že veselim dela. Zdaj hotel sem vprašati, koliko to veš, kakva ekipa je tam, ampak mi vemo, da si ti otrok MCC-ja. Ja, to je res, dejansko sem v MCC-u nekje že od leta 2011. Koliko si bil takrat star? Sem skoraj mogel pogledati. To je bilo takrat 14-15 let iz tistega prehoda iz 9. razreda osnovne šole v prvi letnik. Sem se nekako znašel tam prvič, pa nekako nikoli nisem šel. Čakaj, si se nekako znašel tam, v bistvu ti je foter zrihtel šiht, takrat, ne? Ja, Kako je to izgledalo? Dejansko takrat res, ja. Zdaj, ko pomislim, v bistvu me je strah, da ni to bil kak nepotizem, čeprav se na srečo ni, jaz sem mama v javnem sektorju, tako da je vredo. Ja, ne, takrat med tistimi počitnicami so nekako starši rekli, da bi imeli počitnice, oni od tebe. Oni od tebe, ja. In so me takrat prijavili na eno fotografsko delavnico, Celje Fokus. To je bil en projekt, ki se je vlekel 12 let, zelo uspešno. In sem takrat nekako začel z udejstvovanjem, tam smo se takoj povezali, spoznali z ljudmi v MCC-ju in s temi organizatorji Fokusa. In nekako tako sem rekel, pol nikoli nisem šel tam. No, ker jaz ti bom tako povedala, kolikor jaz vem, kak je to bilo, je Ate prišel v MCC, pa je rekel, mi imamo hiperaktivnega otroka doma, a ga lahko, prosim, angažirate, sam da ne bo doma, da bo pri vas. Imate kak tak program za take? Ja, ne? Vse olepšano je povedal, zdaj tudi, ne? Ampak kak tak je bilo, baje. Pa ko si že omenil prej projekt, ti si imel tudi en svoj prvi projekt v mladinskem centru, oziroma Celjskem mladinskem centru, 365 dni ti je kaj znano mogoče? Tudi fotografski projekt, ja. Takrat sem bil res zelo v teh fotografskih vodah, mi je bil to res en tak hobi. Takrat je bil dejansko cilj tega projekta, da bi v celem letu, začenši s 1. januarjem, vsak dan posnel fotografijo. Se pravi, da imamo 365 fotografij za 365 dni v letu. In na koncu je bil plan, da bi se nekako naredila razstava teh fotografij, da bi se vse te fotografije natisnile na en velik plakat in bi nekako imeli neke take izseke vsakega dneva v letu. Zanimivo je, ko govoriš naj bi, ne? Pa naj bi, ja, se pravi. Vedno imamo projektni načrt, ne? In pa potem na koncu projektno poročilo. Ne? In nekako v projektnem poročilu, mislim, da ni bilo vseh 365 fotografij. Ti povem, koliko jih je? Ja, tisti mi pa, če veš, jaz ne vem. 12 za vsak mesec, v letu 1. Tako da od 365 dni je prišel v bistvu do 12 mesecev, ne?
Jaz sem v bistvu pol to verjetno naredil nek rebalans, pa eno na mesec. Neka prilagoditev. Je pa mogoče, to pa celo mogoče ne veste, print te fotografije še pa vedno visi v pisarni bivše direktorice Sonje Majcen, tako da bom zdaj nasledil. V bistvu tvoj, ne? Zdaj tvoj, ja. Tako da bom zdaj nasledil to svojo, teh svojih očitno 12 fotografij. No. Ampak veš, kaj ti povem? Da zdaj ne boš rabo sam 365 fotografij, ampak boš rabo dejansko kar za vsa 4 leta. Tako da jaz mogoče bi si želela projekt Tadej Perčič. In vsak dan, da se slikaš, narediš portret in potem v 4 letih, da vidimo, kakšne so spremembe, koliko je sivih las. Zakaj bi si to želel? A veš, jaz mislim, da je to en tak projekt, ki bi ga mogel speljati. To sem že videl, te fotografije Pa, ameriških predsednikov. Ja, to sem že videl, te fotografije ameriških predsednikov na začetku mandata, pa na koncu mandata. No. Pa ponovadi jim niso uprit, tako da se me malo prestrašila. Sem ti rekel, da te znam tudi šokirati. V glavnem s funkcijo še ne vemo, kdaj točno, mislim, z delom na kdaj prideš. Tako je, mora se malo ta birokratski aparat zdaj oddelati svoje. Včeraj sem bil potrjen na seji mestnega sveta, se pravi, da je dala mestna občina soglasje k mojemu imenovanju. Zdaj pa se mora sprovedati ta postopek, da se mi še določi datum pričetka dela. Sigurno bo to letos poleti, zdaj točnega datuma še pa žal ne vem. Tadej, profesionalna ali neprofesionalna funkcija? Profesionalna funkcija. Torej? Čist za res. A je res padla odpoved? Ja, res je. Se pravi, to moramo zdaj nekaj nazdraviti. A veš, ono deči. Ja, tule so mi dali samo vodo, tako da do ne vem, če to velja. Do 10 ni druga. Nazdravlja se s človekom, ne s tekočino oziroma s pijačo. Ja, tako da zaključujem svoje 3-letno obdobje v zasebnem sektorju. Ne bom preveč oglaševal, ker mislim, da nismo plačali, ampak je vaš slovenski trgovec. Lahko se pa še zmenimo, kaj ja veš. Ja, zdaj odpovedno roko še mogoče naredimo kako kampanjo. To bo Uroš naš zrihto to. Ne, malo šale, ampak ja, zaključujem z delom tam in vse te izkušnje prenašam v zavod Celjski mladinski center. Ampak veš, kaj je fajn? Da imaš izkušnje iz gospodarskega sektorja in da greš v javni sektor, ker denar je tekal tako vse posod, sama veš, nekje je ko stojim, ko mahaš po koprivah, nekje je pa ko boš svojim. Tako da me veseli, da bomo vsaj tukaj dobili eno konstrukcijo finančno tudi iz praktične plati. Ok, Tadej Perčič je novi direktor MCC-ja, no, in prijavil si se na to funkcijo z večjih razlogov. En glavni pa je, kakšno je vodilo, da kaj postane MCC? Je tukaj v bistvu res en glavni cilj, da Mladinski center postane vodilna mladinska organizacija v regiji, da res mladim zagotavlja neko to podporo, tako v nekem tem zabavnem delu, se pravi v druženju, v povezovanju, kot tudi konec koncev v delu, kjer mladi pridobivajo kompetence, pridobivajo znanja, tako sem jih tudi jaz pridobival v Mladinskem centru, da imamo res eno močno strukturo, ki omogoča mladim ta razvoj in da jim olajša prehod v odraslo obdobje, da še drugi pač žejejo te sadove, ki sem jih tudi jaz v preteklosti. In res tako iz prve roke vidim, kaj lahko prinese taka organizacija in si sam želim to res ohraniti in še nadgraditi. Koliko si star ta trenutek? Ja, 28 let sem dopolnil letos. No, se pravi, 14 let se je kalil, valil v Mladinskem centru, da je zdaj lahko ate. Po štengih je treba iti, po štengih. Po štengih, tako da se pravi. Jaz sem zadovoljna, vsi ostali tudi, letos to delamo full fest skupaj, zdaj ne vem, če že veš, no. Vem, full fest, absolutno, to vabim vse poslušalce, da se udeležijo. Imamo 2-dnevni festival, prvi dan Edo Majka, Vats Live z bandom, potem drugi dan prihajajo Sarsi v Celje, jih že kar nekaj časa ni bilo. In Kuna. Tako da bo res ena velika žurka. Pa tudi čez dan bo v bistvu poln nekega programa, dnevni program bo brezplačen za vse, od delavnic do nekih izobraževanj, do nekega zabavnega programa, tako da res letos poleti bo dogajalo v MCC-ju. 4 leta je dolga doba oziroma včasih se zgodi, da je kar prekratka, ne? Tako da... Ja, jaz mislim, da moramo zdaj gledati
dan za dnem, se pravi, da štartamo, pa se bomo potem, ko bomo tja prišli o tem pogovarjali, jaz se nikakor ne omejujem na 4 leta. Sigurno, če bo... Velik si za 8, ne? Ja, tako da sigurno, če bo pač tu neka simbiotika, sem jaz pripravljen pač v mladinskem centru preživeti tudi kak mandat več, ampak se pravim, dajmo se dan za dnem, dajmo se fokusirati na to, da sploh Primoža začnemo. Rogliča, etapa po etapo. Ja, etapa po etapa, ja. Ja, lej, še enkrat čestitke na izvolitvi, Tadej Perčič, in uspešno. Ne? Mi bomo seveda preverjali, pa kot si rekla, Šuši sodelovali bomo, tako da Ja. z roko v roki. Tak, na kratko ga bomo imeli. Tudi, moram samo povedati, hvala. Res iz srca, da smo lahko bili včeraj tudi prvi, ki smo objavili novico, No, da vidiš, si postal tako. direktor, da smo imeli ekskluzivne izjave. Res hvala, pa upam, da še bom kdaj takle kaj kako rekla pod mizo, pa a veš, ne. Mislim, to je pač ono, da imam informacije pred njih, imajo drugi, ne. Hvala tudi vama za tole povabilo, pa hvala vsem poslušalcem Radia Fantasy. Res vse vabim in mlade in tiste malo manj mlade, da se nam pridružijo ali na kakšni dobri kavi, ali na kakšnem dogodku, koncertu, če bojo potrebovali kdaj nočitev, mladinskih hosteljev v sklopu vsega tega. Pa Tako tudi da- za kak evropski projekt lahko zrihtate kak razpis za mlade predvsem. Res je, tukaj je tudi en velik del tega evropskega sodelovanja, povezovanja, omogočamo mladinske izmenjave, omogočamo izobraževanja za mladinske delavce. Konec koncev, kdorkoli ima neko dobro idejo za nek projekt, se zelo verjetno najde nek prostor za njega. No. Če ne, imate pa možnost, da čas preživite tudi med počitnicami, aktivne počitnice v Celju, kot je začel naš Tadej pri aktivnih počitnicah in zdaj vidite, kje je danes. Tako da se vidimo to poletje in potem čez 14 let. Ne? Tako. Tadej, srečno na tej vodilni poti in pa čim več vetrov jadra. Super, hvala vama. Čau. Čau. Radio Fantasy.